Živijo ljubitelji smučanja, moje ime je Sandi Murovec in sem avtor sistema UPS, sicer pa vrsto let povezan s slovenskim in svetovnim smučanjem na tak in drugačen način, predvsem na področju razvoja in vadbe tehnike smučanja, tako s tekmovalci kot z rekreativnimi smučarji. Informacij, ki jih lahko delimo z vami, je torej več kot dovolj in prav to je namen naslednjih 4 oddaj, ki smo jih pripravili skupaj z Zavarovalnico Triglav, da bi vaše smučanje opremili še več užitka, več adrenalina, več znanja in predvsem varnosti tako za vas, kot za tiste, ki vas na smučišču obkrožajo. Torej, če ste pripravljeni, lahko začnemo. Eno prvih vprašanj se ponavadi dotika vaše kondicijske priprave. Sam smatram, da je za nek povprečen smučarski dan povsem dovolj splošna, vendar konstantna športna aktivnost preko celega leta. Če pa spadate med tiste, ki so poleti morda malo zaspali, vam kljub vsemu svetujem, da se v jesenskem času aktivirate. Morda je še boljši nasvet predvsem naslednji. Ko boste smučali in ko začutite, da ste utrujeni, z vadbo prekinete, naredite, temu pravimo kratko pavzo, se primerno hidrirate, vnesete nekaj energije in nadaljujete potem, ko ste za to spet pripravljeni. Drugi moj nasvet se predvsem dotika primernega ogrevanja oziroma priprave na samo smučanje. S tem, ko se boste primerno raztegnili, ko boste uporabili nekaj, kot pravimo, ogrevalno-razteznih vaj, boste seveda svoje telo aktivirali, smučanje bo lažje, predvsem pa boste na ta način preprečili poškodbo ali vsaj morebitni nateg mišic. Nekaj preprostih vaj lahko tudi pokažem. Pričenjamo z glavo, raztegnemo nekaj vratnih mišic, potem nadaljujemo z gibanjem v ramenskem obroču, kroženje z rokami recimo, sledi razgibavanje bokov, stranskih mišic in raztegovanje nog. Skratka, predvsem pazimo na to, da smo primerno raztegnjeni in še enkrat poudarjam, s tem lahko preprečimo marsikatero poškodbo. Pogosto vprašanje se nanaša na izbiro opreme. Torej, kako primerno izbrati opremo za svoje smučanje, svoj nivo znanja. Pri tem je pomembno poudariti, da če začnem s smučmi, se danes smuči, tukaj imam primer, več ne izbirajo v razmerju na vašo višino oziroma višino smučarja, temveč na stranski lok, s tem namembno smuči samo geometrijo, torej ali so smuči tekmovalno koncipirane ali so smuči bolj rekreativne narave, seveda vaše znanje in poudarjam še enkrat, glede na tisto, kar od smuči pričakujete. Smuči, ki so pod podplatom, torej pod čevljem, ožje od 70 mm, so navadno namenjene najboljšim smučarjem in izhajajo iz tako imenovanega tekmovalnega koncepta. Tiste, ki so širše, pa tako imenovane all-round smuči oziroma smuči za vse vrste terenov, omogočajo nekoliko več kombiniranja, recimo temu stare in nove tehnike, so nekoliko lažje in vsekakor jih priporočam vsem tistim, ki se smučanjem ukvarjate rekreativno. Pomemben del opreme predstavljajo seveda tudi čevlji. Tako kot pri smučeh obstaja več modelov, tekmovalni modeli oziroma zahtevnejši modeli so manj komfortni, ponavadi trši, vendar bolj natančni. Za smučarje, ki se s tem športom ukvarjate rekreativno oziroma prostočasno, seveda predlagam, da sebi izberete primerno mehek čevelj, ki bo seveda odgovarjal vašemu načinu smučanja. Še en kos opreme je pomemben in sicer čelada. Kot vemo, je nošnja čelade do 15. leta obvezna, vendar jo kljub vsemu svetujem čisto vsem smučarjem. Naj pa ob tem poudarim naslednje, kar se sicer žal večkrat dogaja na smučiščih. Sama čelada še ne preprečuje nesreče. To stori vaše smučanje. Čelada blaži jakost poškodb, vendar še enkrat upam, da bo teh tudi v prihodnje čim manj. Velja omeniti še en del zaščitne opreme, ki je sicer očem navadno neviden, saj ga nosimo pod oblačili. Govorim o želvah, ki so priporočljive predvsem za otroke, da bi preprečili poškodb hrbtenic in to polagam na srce vsem staršem.
ker vam bomo v vsaki oddaji ponudili nekaj nasvetov glede same smučarske tehnike, začnimo z razliko med smučanjem nekoč in danes. Prav gotovo smučanje danes ni enako smučanju nekoč. Spremenilo se je marsikaj, od opreme, terenov, preparacije prog, predvsem pa tisto, kar nas najbolj zanima, tehnike same. Staro smučanje oziroma stara tehnika je bila osnovana pretežno na vrtenju stopal. Zakaj? Smuči v tistem času so imeli stranski lok 35 metrov in več in kaj drugega praktično sploh ni bilo mogoče. Stališča izvedbe samega zavoja je to pomenilo bistveno višje težišče, močno sklenjen položaj smuči, ramenska os, ki je usmerjena iz zavoja, torej ne spremlja smer gibanja, in močna vertikalna amplituda gibanja. Kaj to pomeni? Seveda, še vedno se lahko smučamo po starem, vendar pa opozarjam, najbrž vsled tega ne boste doživeli vsega adrenalina, ki ga sicer nove smuči ponujajo. Če torej želimo izkoristiti prednosti, ki jih nove smuči nudijo, je potrebno najprej prepoznati razlike, torej bistvene razlike med smučanjem nekoč in danes. Ta se v pretežnosti skriva ravno v močnem aktiviranju gležnjev in kolen, kar nam omogoča izvedbo zaresne tehnike, in še to, ta s starimi smučmi sploh ni bila izvedljiva.